Živi naj vsi narodi, ki hrepeni dočakat dan, da kodar sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak prost bo vsak, ne vrak le sosed bo mejak. Da rojak prost bo vsak, ne vrak le sosed bo, ne vrak le sosed bo mejak. O vrba, srečna, draga vas domača, kjer hiša mojega stoji očeta. Da buka žeja me iz tvojega sveta speljala ne bila golfiva kača. Ne vedel bi, kako se v strup prebrača vse, kar srce si dobrega obeta. Mi ne bila bi vera sebe vzeta, ne bi v viharju notranjih bigrača. Zvesto srce in delano ročico z doto, ki je nima milijonarka, bi bil dobil z izvoljeno devico. Mi mirno plavala bi moja barka, pred ognjem dom, pred točo mi pšenico, bi bližnji sosed varoval svet Marka. Ko zadnji zven himne utihne in se v prostoru še zadržuje beseda, ki smo ji pravkar prisluhnili, se zavemo kraja in trenutka, v katerem smo. V vrbi, v prostoru, kjer poezija ni oddaljen spomin, temveč živo izhodišče, kjer beseda ni bila nikoli le zapisana, ampak tudi preživeta in preizkušena. Prisluhnili smo recitalu velikega interpreta slovenske besede, Borisa Cavazze, ki nas je danes počastil s svojo prisotnostjo. Njegov glas, ujet v posnetek, nas kljub temu doseže, tako kot Prešernova beseda, ki presega čas, prostor in človeške omejitve, ter ostaja z nami, kadarkoli ji znamo prisluhniti. Spoštovane obiskovalke in obiskovalci, drage občanke in občani, lepo pozdravljeni v vrbi, v srcu občine Žirovnica, na osrednji proslavi ob slovenskem kulturnem prazniku Prešernovem dnevu. Danes se poklanjamo jeziku, umetnosti in misli, ki nas je oblikovala kot narod in nam pomagala razumeti, kdo smo in kam hodimo. Prešernov dan ni le spomin na velikega pesnika, temveč je priložnost za razmislek o tem, kaj kultura pomeni danes. Ali jo še znamo slišati, razumeti in jo nositi s seboj kot vrednoto, ki nas povezuje in usmerja. Vsaka skupnost, ki razume pomen kulture, ve, da ta ni samoumevna. Nastaja iz odločitev, iz podpore in iz zavestnega prizadevanja, da beseda, pesem in ustvarjalnost ostajajo del javnega prostora. Kultura je tista pot, ki skupnost povezuje in ji daje smer. Zato najprej besedo namenjamo tistemu, ki v imenu skupnosti skrbi, da kultura ostaja slišana in živa. Na oder vabim župana občine Žirovnica in državnega svetnika, gospoda Leopolda Pogačarja. Spoštovane in spoštovani, spoštovani predsednik državnega sveta, gospod Marko Lotrič, minister za obrambo, gospod Borut Sajovic, poslanke in poslanci državnega zbora, kolegica in kolegi župani, podžupani, lep pozdrav tudi našemu podžupanu,
spoštovane občinske svetnice in svetniki, predstavniki Slovenske vojske in policije, veteranke in veterani vojne za Slovenijo, pohodnice in pohodniki po poti kulturne dediščine Žirovnica, dragi nastopajoči, predvsem pa drage občanke in občani, prav en lep Prešeren pozdrav. Danes smo se zbrali v Vrbi, na prostoru, ki ni le kraj na zemljevidu, temveč kraj v zavesti slovenskega naroda. Na dan, ko Slovenija praznuje kulturo, se znova in znova vračamo k vprašanju, kdo smo, odkot prihajamo in kam hodimo. Slovenski kulturni praznik ni le spomin na velikega pesnika Franceta Prešerna. Je praznik jezika, misli, ustvarjalnosti in pokončnosti. Je dan, ko se kot narod prepoznamo v besedi, ki je preživela zgodovinske viharje in nas povezovala takrat, ko države še ni bilo. In nas povezuje tudi danes. Žirovnica ima pri tem posebno mesto. Smo prostor izjemne koncentracije slovenske kulturne zgodovine, zibelka kulture, kjer se zgodovina, literatura, narodna zavest in sodobno življenje ne izključujejo, temveč se dopolnjujejo. Ta prostor ni muzej tišine, temveč živ prostor srečevanj, razmisleka in poti. In prav pot je tudi osrednja misel letošnjega pohoda. Letošnji slogan pohoda po poti kulturne dediščine Žirovnica je po zemlji srečno hodi. Seveda je ta tekst vzet iz Prešernovega Mornarja. Gre za vers slovesa, želje po srečni poti in tihega sprejemanja negotovosti, ki jo prinašata življenje in ljubezen. Prešeren v tej pesmi sooča gibanje po morju in hojo po zemlji. Dva svetova, polna upanja, tveganja, hrepenenja in notranje moči. V kontekstu današnjega dne in današnjega pohoda vers po zemlji srečno hodi dobi poseben pomen. Hoja po poti kulturne dediščine Žirovnica ni le fizično potovanje med muzejskimi hišami, temveč simbolna pot skozi čas, spomine in zgodbe, ki so jo oblikovale našo kulturo, prostor in skupnost. Tako kot Mornar kljub viharjem nadaljuje svojo pot, tudi kultura vztraja. Tiho, potrpežljivo in zavezano človeku. Slogan nas nagovarja k zavestnemu koraku, k spoštovanju dediščine, povezovanju preteklosti s sedanjostjo in k misli, da je pot sama pogosto pomembnejša od cilja. To slednje je razmislek našega Zavoda za turizem in kulturo Žirovnica, ki je vir letošnje razlage slogana in dolgoletni nosilec kulturno-turističnega razvoja naše občine. Spoštovani, letošnji praznik kulture zaznamuje tudi pomemben mejnik v Vrbi, Žirovnici in v širšem slovenskem prostoru. V petek, 6. februarja, je potekala slavnostna otvoritev obnovljene Prešernove rojstne hiše in skednja oziroma interpretacijskega centra, investicije, ki jo je vodila država preko Ministrstva za kulturo in seveda s sofinanciranjem Evropske unije. Ta obnova ni zgolj gradbeni poseg, je izraz spoštovanja do nacionalnega simbola in zavedanja, da je kulturna dediščina temelj identitete. Za našo občino pa pomeni nadgradnjo vsebin, večjo kakovost doživetja za obiskovalce, novo razvojno priložnost za turizem in dodatno odgovornost, da ta prostor ostane živ, dostopen in dostojanstven. Država je s tem dala jasen signal, da kultura ni strošek, temveč naložba v znanje, v narodno in kulturno samozavest in v prepoznavanje Slovenije doma in po svetu. Ob tem pa ne morem mimo še ene poti. Tiste, ki jo gradimo kot skupnost danes. Govorim o obvoznici Vrba. Projekt ga kot občina vodimo vztrajno, premišljeno in zavedajoč se, da ne gre le za cesto, temveč za kakovost bivanja, varnost, ohranitev vaškega jedra in boljše sobivanje dediščine in sodobnega življenja. Obvoznica Vrba je primer, kako se lahko razvoj in varovanje kulturnega prostora dopolnjujeta.
je dokaz, da znamo kot lokalna skupnost gledati dolgoročno in odgovorno do ljudi, do prostora in do prihodnjih generacij. Če ravno žal nekateri posamezniki zadevo interpretirajo ravno obratno, vendar občina, lokalna skupnost, občinski svet in jaz kot župan moramo seveda slediti javnemu interesu, partikularne in politične interese pa v tem primeru zanemariti. Spoštovane občanke in občani, slovenski kulturni praznik nas uči, da narod ne živi le od kruha, temveč tudi od besed, smisla in vrednot. Uči nas, da brez kulture ni skupnosti in brez skupnosti ni prihodnosti. Naj bo današnji dan opomnik, da lahko hodimo, sicer vsak po svoji poti, a pomembno je, da v isti smeri, z odprtimi očmi, s spoštovanjem do preteklosti in pogumom za prihodnost. Naj nas na tej poti spremljajo Prešernove besede, ki danes zvenijo še posebej živo. Po zemlji srečno hodi. Hvala lepa in lep Prešeren kulturni praznik vam želim. Po zemlji srečno hodi. Smo danes že slišali, da ta vers ni zgolj pesniška misel, temveč življenjska želja, izrečena skozi izkušnjo človeka, ki je poznala hrepenenje, nemir in iskanje smisla. Je hrepenenje človeka, ki išče svoj pristan, svoj dom, svoj mir. Mornar hodi po svetu, a srce ostaja zasidrano. Tako kot pri Prešernu, med Ljubljano, Dunajem, med bolečino in lepoto, a vedno z mislijo na dom. In ta dom je tukaj, v Vrbi, v krajini, kjer je beseda bila posejana in kjer še danes poganja. Kultura pa ne živi le v govorih in v knjigah, temveč tudi v pesmi, ki se prenaša iz roda v rod, v glasovih ljudi, ki so jo ohranjali dolgo, preden je bila zapisana. Ljudska pesem je hojo človeka po zemlji spremljala stoletja, ob delu, ob praznikih in ob prelomnih trenutkih življenja. V njej se zrcali preprosta modrost, ki jo je Prešeren znal preoblikovati v vrhunsko poezijo. Zato ni naključje, da se prav z ljudsko pesmijo vračamo k izvoru in k tistemu, kar nas prizemljuje. Na oder vabim ljudske pevce s Podstova, ki svojim petjem ohranjajo izročilo in spomin kraja. Glej, jo kak mimo grib, še ne pogleda me, še ne pogleda me, zaober dekle, dekle, še ne pogleda me, zaober dekle. Šol nema prav novi, nogavice plavi, zlate oringelne nosi dekle, dekle, zlate oringelne nosi dekle. Rdeča je prav lepo, stopa tudi fajn drobno, fantov zadost ima, fajn vse golfa, golfa. Fantov zadost ima, fajn vse golfa. Prav jo bogata bo, hojmo le glicat jo, če bi denar ne bil, bi jo pustil, pustil. Če bi denar ne bil, bi jo pustil. Ona ma tavžen teb, jaz mam pa varžete. Tavžetev, varžetjav, vince kupoval, kupoval. Tavžetev, varžetjav, vince kupoval.
Kultura nas uči gledati globje in dlje. Uči nas dialoga, spoštovanja in dostojanstva. Slavnostna govornica današnje proslave je gospa, ki besedo razume kot odgovornost in kot most med ljudmi. Na oder vabim slavnostno govornico, gospo Ksenijo Benedetti. Živene vsi narodi, ki hrepene dočaka dan, da koder sonce hodi, prepir iz sveta bo pregnan. V letih, ko sem v okviru protokola spremljala številne državne in mednarodne slovesnosti, sem preposlušala mnogo himen. Večinoma so govorile o moči, o zmagah, o veličini naroda, ki mu je himna pripadala. A ob slovenski se je vedno zgodilo nekaj posebnega. Ljudje so dejansko prisluhnili besedilu. Ne zgolj vljudno, temveč z zanimanjem. Spraševali so o avtorju besedila, ga citirali med govori, bili navdušeni nad verzi in pogosto rekli, to je himna z vestjo in posvečena ne le eni državi, ampak vsem. Prešeren je vedel, da narod ne postane velik z glasnostjo, šopirjenjem in poniževanjem drugih, temveč z vrednotami, občutkom za skupnost in kulturo. Spoštovani vsi, dober ta veseli dan kulture. Dan, ko recitiramo verze, polagamo vence, imamo govore in se za nekaj ur spomnimo, da kultura živi. A ta mikrofoni pripada malce prekratek čas, saj ga potem hitro odložimo na stojalo zraven opombe, da je bilo lepo in da se lahko vrnemo k resnim stvarem. Kot da kultura ni resna stvar. Kot da ni prostor, kjer se sploh lahko izrečejo in zgodijo druge resne stvari. Danes je tudi dan iskrenosti. Priznanja, da živimo v težkih in negotovih časih, v časih mnogih kriz. In nobena očitno še ni dovolj velika, da bi nas zares budila. Živene vsi narodi. Ja, ampak najprej naj preživijo. Kultura je prepogosto razumljena kot dodatek, ne kot temelj, kot nekaj, kar se da skrčiti, optimizirati, racionalizirati, kot nekaj, brez česar lahko preživimo. Oblastnikom, no ne vsem, je všeč, dokler je tiha, prilagodljiva, nezahtevna, hvaležna in poceni. Idealno taka, ki se sama financira, sama cenzurira in se v praznikih disciplinirano pojavi tam, kjer ji je odmerjen prostor. A kultura ni dekoracija, je tisti prostor, kjer se resnica ne prilagaja všečnosti, kjer se človek ne meri po fasadi, temveč po globini, kjer se učimo poslušanja, ne le govorjenja in kjer drugačnost ne pomeni grožnje, temveč možnost kvalitetnega sobivanja. Besed je sicer veliko, včasih so kot na kakšni razprodaji. Govorijo politiki, komentatorji, gospodarstveniki, vsi po vrsti. A govorjenje še ni dejanje in nikakor še ni odgovornost. Ta se vedno nekam prestavi. V preteklost, v prihodnost, v sistem, v prejšnje mandate, v okoliščino, v koalicijo, v opozicijo. Nikoli v sem, nikoli v zdaj, nikoli v jaz. Spoštovanje se umika afnanju, solidarnost individualizmu, resnica mnenju, argument všečkom, znanje prazni samozavesti, odgovornost izgovorom. Veliko govorimo o dialogu, a poslušamo predvsem sebe. Opevamo svobodo, nas je strah besede in bi najraje utišali vsakogar, ki govori kaj drugega, kar bi želeli slišati mi. Govorimo o prihodnosti, a se obnašamo, kot da je ne bo, ali kot da imamo rezervni planet v predalu. Nimamo ga.
In prav tu kultura še vedno vztraja, kot refren, ki se ti zatakne v glavi, tudi če bi ga rad preskočil. Kultura ni hvaležna in ni poslušna in prav je tako. Njena naloga ni, da pomirja, temveč da vztraja, preizprašuje, opozarja, da je neprijetna, kadar je to treba, da je vest, trn in opomin, da je nadležno vprašanje, ki ne utihne, da je ogledalo, v katerem včasih odkrijemo, da kakšen cesar ni le brez oblačil, ampak tudi brez vsebine. Da je prostor, kjer se ne dela, da je vse v redu, če ni, kjer pogledamo vase in si nismo vedno všeč. Prav zato je nujna. V mladosti, v osnovni šoli, od višjih razredov naprej, sem ves čas, tudi kasneje ob različnih službah, sem se ves čas vračala k umetnosti, tudi z ustvarjanjem. Pisala sem, slikala, skladala, igrala klavir, ustvarila multimedijsko predstavo, zelo mlada, izdala pesniško zbirko, eksperimentirala s telefonsko fotografijo. Ustvarjanje me je osmišljalo. Ob doživetju kakšnega ultimativnega umetniškega dela čutim, da sem blizu resnic. A kulturo vidim povsod, ne le v gledališčih, galerijah, muzejih, koncertnih in plesnih odrih, v knjigah in filmih. Kultura je tudi spoštljiv odnos do sočloveka, spoštljiva komunikacija, spoštljiv odnos do narave, živali, sveta. Kultura je ustvarjanje v šolah, domovih za ostarele, vrtcih, skupnostih, tudi doma. Morala in etika danes žal igrata vse manjšo vlogo, tudi spoštovanje pravne države in mednarodnega prava je ponekod na psu. In prav umetnost ima moč, da vse to spremeni svojo kritiko družbene stvarnosti in z vzpodbudo, da smo vsi lahko boljši ljudje. Prešeren ni pisal, da bi bil všečen, ni pisal, ker bi bilo to varno. Pisal je, ker ni bilo. Pisal je zato, ker je verjel v moč besede. Vedel je, da je jezik temelj skupnosti, da narod brez kulture ne izgine naenkrat, temveč tiho in počasi. In ko znova izrečemo njegove besede, žive naj vsi narodi, jih ne izrecimo le kot lepo misel, temveč kot zavezo. Zavezo sebi, drugemu in svetu. Hvala in čestitke za slovenski največji državni praznik. Praporščaki zapuščajo prizorišče. Praporščaki, pilo, dali, pokri, hodin korakom, prej. Pri srečni hoji ni govora le o hoji, temveč o načinu bivanja, o tem, kako živeti v odnosu do sebe, do drugih in prostora, ki mu pripadamo. Prešeren ni pisal o lahki poti, temveč o poti, ki jo zaznamujejo iskanje, dvomi in upanje, a tudi zavedanje, da sreča ni v begu, temveč v zvestobi lastni zemlji. Prav ta zemlja, ki jo danes imenujemo dom, je dala Prešernu besedo in glas. Vrba in širša občina Žirovnica nista le geografski točki, temveč simbol prostora, kjer se je iz vsakdanjega življenja rodila pesem, ki je postala temelj narodove zavesti.
Mornar, nezvesta, bodi zdrava, čolnič po mene plava, na barko kliče strel. Po zemlji varno hodi, moj up je šel po vodi, mi drug te je prevzel. Pri Bogu sem obljubil, da pred bom dušo zgubil, ko nehal te ljubit. Si z desne v desno segla, pri Bogu si prisegla, mi vedno zvesta bit. Morja široka cesta peljala me je v mesta, kjer lepe deklice, obrazov njih lepota, sneg beli njih života, zmotila nista me. Spet so se jadra bela, od južnih sap napele, prinesla me nazaj. Dekleta mojega ženo sem našel poročeno, prestal sem, Bog ve kaj. Le jadra spet napnimo, valovom se zročimo, kak je čisto morje. Kaj njemu upat smemo, mornarji dobro vemo. Dekletom kaj, kdo ve. Ne straši moč viharja, ne grom valov mornarja, se smrti ne boji, spominu potopu mine, ljubezni bolečine vsak dan spet oživi. Po morji barka plava, nezvesta, bodi zdrava, 100 sreč tebi želim. Po zemlji srečno hodi, moj up je šel po vodi, le jadrajmo za njim. Hoditi po tej zemlji srečno pomeni hoditi z zavestjo o njeni vrednosti in odgovornosti, ki jo nosimo do prihodnjih rodov. Po domači zemlji že desetletja stopa domačinka Mateja Mlačnik. Z gledališčem Julke Dovžan se je prvič srečala pri svojih 16 letih, ko je bila mentorica mladim veroučne skupine za mali muzikal Miklavžev večer. Leto kasneje pa je režirala mladinsko igro Pavelčkova piščal, ki je bila premierno uprizorjena marca 1990 in pa Verigo Frana Saleškega Finžgarja, premierno uprizorjena novembra istega leta. Je prejemnica priznanja za najboljšo žensko vlogo na regijskem Linhartovem srečanju Gorenjske 2022 in komedijantka festivala v Pekrah 2022. Ob svojem okroglem jubileju pa je zaigrala v monokomediji Jutri začnem. Danes pa v vlogi recitatorke. Mateja Mlačnik. Kam? Ko brez miru okrog divjam, prijatelji prašajo me, kam? Prašajte raj oblak neba, prašajte raj val morja, kadar mogočni gospodar drvi jih sem ter tje vihar. Oblak ne ve in val ne kam, kam nese me obup ne znam. Samo to znam, samo to vem, da pred obličje nje ne smem in da ni mesta vrh zemlje, kjer bi pozabil to gorje. Pevcu. Kdo zna noč temno razjasniti kitare duha? Kdo ve kragulja odgnati, ki kljuje srce od zore do mraka, od mraka do dne? Kdo uči izbrisati spomina nekdanje dni, brezup prihodnih odvzeti pred oči, praznoti ubežati, ki izdanje mori? Kako biti točeš poet, pa ti pretežko je v prsih nositi ali pekel ali nebo? Stanu se svojega spomni, trpi brez miru. Glasba ima posebno moč. Zmore povedati tisto, česar besede včasih ne zmorejo, in nas povezati na ravni, kjer razum sreča občutke. Tudi Prešernova poezija ni bila nikoli zgolj misel, temveč je imela ritem, melodijo in notranji zven.
Bila je namenjena temu, da jo začutimo, ne le razumemo. In prav glasba je tista, ki lahko nadaljuje to pot. Pot, po kateri lahko po tej zemlji hodimo bolj odprto, bolj povezano in bolj človeško. Ena najkakovostnejših pevk pri nas že vrsto let navdušuje občinstvo s svojim glasom, odrsko pristnostjo ter izredno širokim repertoarjem, ki sega vse od opere do džeza, bluza, popa, gospela, muzikla, šansona. V takšnem soočenju različnih glasbenih žanrov je pri nas edinstvena. V zadnjih letih se predstavlja na domačih in tujih opernih odrih z virtuoznimi opernimi vlogami in na drugi strani na mnogih koncertih s kakovostnimi programi popularne glasbe. Je solistka SNG Opera in Balet Ljubljana in prejemnica nagrade Prešernovega sklada. Spremljal jo bo pianist Jaka Pucihar. Nuška Drašček. V toplem mraku sobe tli žar dveh cigaret, kot dve kresnici iščeta se v mraku. Dan bil je tih in vas svetal, zdaj sen se spušča med oba, dve zvezdi skozi noč gresta na daljno pot. V modrem steklu vaze ta med odsevi rož, dve drobni lučki sta si zmeraj bliže. Ta noč temni za naju dva, ta čas je tih in poln san, ogorek sije v mrak, odpiraš sanjam dlan. Dan bil je tih in vas svetal, zdaj sen se spušča med oba, dve zvezdi skozi noč gresta na daljno pot. V modrem steklu vaze tam med odsevi rož, dve drobni lučki sta si zmeraj bliže. Ta noč temni za naju dva, ta čas je tih in poln san, ogorek sije v mrak, odpiraš sanjam dlan. Ne prižigaj luči v Najlepša hvala. Ja, ne prižiga luči v temi, ampak za kulturo je kar fajn, da jo prižge. Ne samo temi, tudi kadar je dan, je včasih treba prižgati. Mi da z Jakom sva za danes se vidi, kdaj imam večinoma nastope, ne. Sva vam pripravila en tak cvetobir slovenskih popevk. Jaz vsakič, kadar napovedujem slovensko popevko, rečem, ta je pa moja najljubša, ampak to so kar vse, tako da ne morem pomagati. To so tiste, ki jih imava midva naraj.
med iskrenimi ljudmi se nikoli ne zgodi, da zmaga laž. Pri vseh drugih pa velja, da je nekaj slabega, če preveč priznaš. In odkar ta svet stoji, so na njem živeli ti in ti. Človek bližnjega spozna, ko ga ta enkrat izda, do takrat pa malo ve. Med iskrenimi ljudmi so preproste vse reči, kot jasen dan. Se pa najde marsikdo, ki se zdi mu prepusto, če je svet ubran. In če misliš tudi ti, da je dolg čas brez laži, pojdi raje z njo. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudim. Med iskrenimi ljudmi so preproste vse reči, kot jasen dan. Se pa najde marsikdo, ki se zdi mu prepusto, če je svet ubran. In če misliš tudi ti, da je dolg čas brez laži, pojdi raje z njo. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudim. Naj se z dnevom jutrišnjim med iskrenimi ljudmi zbudim. Najlepša hvala. Ena taka za romantike zdajle sledi. Robežnik jo je zakrivil in pa Strniša. Čez 1000 let, ko naju več ne bo, bo spet prav tak večer, kot je nocoj. Na modrem nebu daljen in svetav, spet kot nocoj bo Orion sijal. Zeleni hrast, ki pošumeva v noč, takrat prastaro temno bo drevo. Šumel bo v vetru kot teman spomin na ta večer, ko stala sva pod njim. Skoz mrak bo trepetala istih zvest srebrna luč. Le mladi par, ki se bo tu takrat objel, bo drug, prav kot nocoj v pomladni mrak
sijal bo Orion in prav takrat, kot jaz morda, bo rekla deklica, kako je daleč, kako je lep, kako blešči se njegovih 7 zvezd. Čez 1000 let, ko naju ne bo več, na nebu Orion sijal bo še. Poljubi me za 1000 dolgih let, kot v mlad par se bo poljubil spet. Poljubi me za 1000 dolgih let, kot v mlad par se bo poljubil spet. Prišel je kakor veter, sanjavi svet želja. Odkrila sem ljubezen, ki v pesmih je samo. V obleki beli srečna, zaplavala v nov svet. A ljubil ni le mene, življenje teče in nič ne reče, samo nasmeh je bolj grenak. Prišel je prav potihem, z obetom sončnih dni. Preveč bila sem sama in stekla mu vsak drugi dan je k meni zahajal skrivoma, saj bil je že od druge. Življenje teče in nič ne reče, samo nasmeh je bolj grenak. Prišel je nepovabljen, z njim vrnil se je smeh. Ostal je kar pri meni in še se morda je končno
Najlepša hvala. Zdaj pa ena skladba, ki mogoče ni sezonsko najbolj primerna, ampak ker je zimzelena, jo lahko pojemo kadarkoli. Poletna noč, bila je najin dom, se stene iz dreves, za strop nebo, preproga travnih bilk, zvest nebroj za luč, brez strehe, brez zidov, mladim je toplo. Poletna noč, ljubezni spev šepet, si čustev žar strasti, vse mine, vse ostane, pest spozna in prgišče sanj. Spominov sto za stare dni, pridi kdaj po me z ognjem v očeh, bova ljubila se vso noč, po pogled in nasmeh in poljub, vsak zase zdaj. Živiva, srečna sva, samo na videz kdaj, kot vsi ljudje, mlada kot prej, ne bova več, vse dam prav vse za eno noč. Pridi kdaj po me z ognjem v očeh, bova ljubila se vso noč, po pogled in nasmeh in poljub, vsak zase zdaj. Živiva, srečna sva, samo na videz kdaj, kot vsi ljudje, mlada kot prej, ne bova več, vse dam prav vse za eno noč, le eno noč poletno noč. Najlepša hvala, evo, za zadnjo skladbico, pa moja najljubša, ne samo zaradi melodije, ampak predvsem zaradi besedila. Lepo je, da odpremo srca in da pustimo, da vanje pride drobna, drobna ptica. Lutnja je ubita, ugasnil je čas. Ogenj je izgubil svoj jarki obraz. Strmo, uporno gre trpki mir, v srca se useda, neba ni nikjer. Takrat zaihtiš za tisoče ljudi, takrat zaihtiš in to še nisi ti. Vate pride drobna, drobna ptica in ona bridko žalost
čisto noter vate, jokat lastovka, kaj jo je prignalo, odkot je le prišla. Čisto noter vate, jokat lastovka. Spominjanje je trudno, današnji dan boleč. Mislit, kaj še pride, je več kot odveč. Tesnoba je povsod, kjerkoli vase vdreš, in najbrž si nikoli do kraja ne prispeš. In ihtiš za tisoče ljudi. Ihtiš, in to si tudi ti. Vate prišla je drobna ptica in ona sladko žalost zvabi ti na lica. Kaj jo je prignalo, odkot je le prišla, čisto noter vate, jokat lastovka. Kaj jo je prignalo, odkot je le prišla, čisto noter vate, jokat lastovka. Morda zato izbrala ravno je srce, ker tam je toplo, zato ker smo ljudje. Kaj jo je prignalo, odkot je le prišla, čisto noter vate, jokat lastovka. Ko se dan počasi izteka, ostaja z nami misel, da kultura ni nekaj, kar se zgodi le v praznikih, temveč je način, kako vsak dan znova stopamo v svet. Naj bo vrba, rojstni kraj pesnika, tudi simbol te poti. Poti, ki nas uči, da lahko iz spoštovanja do korenin raste odprtost do prihodnosti. Da lahko majhen kraj nosi veliko besedo in da kultura ostaja prostor, kjer se srečamo kot ljudje. Vabimo pa vas, da tudi popoldan obiščete pester program v vrbi in vaseh pod stolom. Po 2 letih je za obiskovalce ponovno odprta obnovljena Prešernova rojstna hiša skupaj z gospodarskim poslopjem, ki se vrača kot osrednji prostor spomina, doživetja in srečevanja z dediščino največjega slovenskega pesnika. Ustavite se lahko tudi na stojnicah ali pa se podate po poti kulturne dediščine Žirovnica in obiščete rojstne hiše drugih naših veljakov, Janšev čebelnjak, slikarsko razstavo na Breznici ter ostale znamenitosti na poti. Naj bo ta pot kulture, pot spoštovanja in pot, po kateri bomo znali po tej poti hoditi srečno.